V spomin Valentina Vodnika. V rabje pušavi se tiček rodi, v odljudni gošavi sam zase živi, so zvezde sestrice, mu mesec je brat, ni dano mu tice si ljubico zbrat, zan družba ne mara in on ne za njo, v samoti se stara mu leta teko. Nr slajši dišave, ki zan je sam ve, nr žlahtniši trave, kadila drage, in miro nabirane v trudnu vse dni, se ubada, se upira, za smrtle skrbi, grmado z njih dela preleten samče, ko pride smrt bela, na nise se žge. Ven plane iz plamena svetloba obdan, sloveč ga imena, tič fenis na dan. Tak pevec se trudi, samoten živi, se v slavi, ko zgrudi ga smrt, prerodi.